Tatjana Mihel z mano, zdravo. Živjo, lepo zdrav tebi in vsem poslušalcem Radio Ormož. V zadnjem času si večjezična, kaj ti ples v dežju je dobil še angleško, italijansko različico in tudi nova skladba je dvojezična. Ja, tako je. Ples v dežju je dobil različico oziroma dvojezično oziroma trojezično, se pravi slovensko in potem še italijansko in angleško. In s ponosom lahko rečem, da mi je v bistvu angleško besedilo napisal svetovno poznani tekstopisec Charlie Mason. Poslušalci ga bojo prepoznali na tak način, če jim povem podatek, da je on tisti avtor, ki je napisal zmagovalno besedilo pevki Conchita Wurst na Eurosongu, mislim, da 3 ali 4 leta nazaj, ki je zastopala Avstrijo. Kot sem dejal, pa nadaljuješ to zgodbo, sedaj si skladbo Ko bile na radijskih valovih oziroma angleščini Kliše. Drži. V bistvu, ja, naredili smo neko tako popularno mešanco neosoula, popa. Malo sem se preizkusila, bom rekla, v nekih drugih ritmih, nekih drugih žanrih in nismo ostali samo pri slovenski različici, ampak smo pa potem šli tudi v različico v angleški verziji z naslovom Kliše. To je bilo, bom rekla, nekako umestna stopnica, no, če temu tako rečem, po zmagi na melodijah Morja in Sonca in seveda v pripravah na nove izzive, ki jih ne bom še izdala, ampak na poti smo že, pač bom rekla, novim skladbam. Je pa skladba zelo moderna. Ja, zelo, zelo moderna, seveda. Štartali smo tudi pač prav v tem duhu, da gremo malo v malo bolj moderno, v malo drugačno, bom rekla, verzijo, kot ste jo vajeni pri meni, recimo, ko prepevam popevke in pop glasbo, recimo, temu tako. Ko bile je naslov nove skladbe? Ja, Ko bile je naslov nove skladbe. Te dni je išel tudi videospot. Besedilo pač primerno, bom rekla, meni, mojemu načinu življenja, tako da pravzaprav z avtori, ki sedaj sodelujem, bom rekla že od Melodi Morja in Sonca naprej, nekako, bom rekla, me čutijo in me poznajo, tako da moram reči, da so me kar zadeli in končno sem našla ljudi, ki pač pišejo meni na kožo. V pesmi poješ, ko bi le našla se. Ha, ja, seveda, ko bi le našla se, rečemo temu tako, da ko bi le našla se v tem našem lepem slovenskem glasbenem prostoru, v smislu, da bi najdla svoje mesto, ne samo tukaj na Goriškem, ampak da bi mogoče le kljub tej prelepi čudoviti primorski zmagi na melodijah Morja in Sonca prišla tudi končno do Ljubljana. Do tja je kar nekaj strmih klancev. Ja, če bi bili samo klanci, bi bilo to super, ker bi to pač nekaj naravnega. Ko pač ima pa človek prste vmes, govorim tako na splošno, potem pa vemo, da se marsikje stvari zakomplicirajo. Tako da upajmo na najboljše. Bom rekla, pozitiva vedno zmaga in jaz verjamem, da nekega dne tudi mene to čaka. Tako da pogumno naprej. Tatjana, prej sem vedela še nekaj drugih projektov. Bo vse skupaj tudi zaokroženo na kakšnem albumu, EP-ju? Ja, v bistvu je tukaj že mali album, ne, se pravi pesmi v 3 jezikih, torej Ples v dežju, slovenščini, italijanščini, angleščini in pač pesem, ko bile v jeziku slovenskem in angleškem, tako da tukaj je šel nek mali album, če bi temu rekla tako. V bistvu pa nekako drugo leto pripravljam tudi nekakšen koncert, ampak vse je še v povoji, v organizaciji, v dogovarjanju ob mojem 30-letnem delovanju na glasbenem področju, tako da bom rekla, tale pomlad je nek štart spet novim izzivom in novim in višjim stopničkam naproti, no, takole. Bova pa sedaj skladbo poslala tudi našim poslušalcem, zato Ko bile. Ko bile, segla čim bolj v srca poslušalcev in se čim bom prijela. Kdor je vedno sebi zvesto pot iskal, ki se ustrašil ni ljudi, in po vsakem placu sam se je pobral, se sprijaznil, da boli. Je našel tisto, kar šteje in tisto, kar je vredno na koncu poti. Vse to, kar si. Nikoli ni predal, kljub udarcem iz laži,
in ponosno sam je sebi zvesto stal, vse za druge zmenil ni. Je našel tisto, kar šteje in tisto, kar je vedno na koncu poti. Vse to, kar si. Vesel.